Expo 2020 v Dubaju je prostor svetovnih presežkov. Bili smo na lovu tistih zgodb nacionalnih predstavitev, ki obiskovalce svetovne razstave nagovarjajo z lesom, najbolj plemenitim trajnostnim materialom na svetu. Začnimo pri državah, ki se nam zdijo v tem pogledu precej eksotične. Med njimi je vsekakor Oman, sultanat z jugovzhodne obale arabskega polotoka. Imajo prodnato puščavo, na kateri med rastjem prevladujeta puščavski grm in puščavska trava, vrsti značilni za Južno Arabijo. Naklonjenost redkemu lesu, ki ga premorejo, pa v Dubaju kljub temu postavljajo v ospredje. Njihovo nacionalno drevo, na katerega so naslonili svojo predstavitev svetovni javnosti, se imenuje Boswellia sacra. Pravijo mu Mother Tree. Iz njega pridobivajo kadilo in smolnato posušen sok. Zunanji leseni paneli omanskega paviljona pa so iz lesa meskitov, stročnice, ki je eden redkih virov vezanega dušika v puščavskem habitatu. Celotna predstavitev Omana je očarljiva in med vsemi državami najbrž najbolj skoncentrirana na les. Azerbejdžan leži v Zaukaukazijo ob nekdani svileni cesti. Le 12% njegovega površja pokrivajo gozdovi, a znajo z njimi dobro gospodariti. Rezbarjenje lesa spada celo med tradicionalno ljudsko umetnost. Odnos do tega plemenitega materiala odraža podoba njihovega paviljona. Masivne lamele, ki že oddaleč zaznamujejo zunanjost, nudi v notranjosti popolni kontrast velikim zaslonom in krhki stekleni opremi. V to isto leseno konstrukcijo so arhitekti spretno vkomponirali tudi osrednje stopnišče. Gospodarjenje z gozdovi se danes v Azerbejdžanu sooča s tremi izzivi. Pomanjkljivo osveščenostjo lokalnega prebivalstva o vprašanjih trajnostnega gospodarjenja, z močnim vplivom podnebnih sprememb in nezakonito sečnjo. Vsekakor pa gre za paviljon, ki nas je prevzel prav zaradi lesa. Da madžarski paviljon svojo podobo spominja na zapuščino znanega madžarskega arhitekta Imre Makovica, se da ugotoviti že na prvi pogled. Dejansko ga je zasnoval njegov nekdani študent, Ljurdinc Černoš. Paviljon je 100% zgrajen z lesa, za njegovo gradnjo niso porabili niti kaplje vode. Zasnova, ki v interjerju spominja na ptiče gnezdo, vsekakor verodostojno odseva odnos naših sosedov do tega trajnostnega materiala. Imajo pa tudi Madžari razlog za skrbi, ko gre za to nacionalno dobrino. V zadnjih 20 letih so izgubili 11% gozdov. Najbolj ogroženi so njihovi pragozdovi, ki danes predstavljajo komaj 2% gozdne površine, kar seveda ni dobra novica. Finci glede gozdov nimajo skrbi. Dežela tisočerih jezer je obenem tudi dežela lesa. Finska ima več kot 20 milijonov hektarov gozda, ki pokriva približno 3/4 države. To je ogromno. Ti finski gozdovi predstavljajo kar 10% celotne gozdne površine v Evropi. Njihova poraba lesa raste. Lani se je povečala za skoraj 7%. Glede na vse to je skoraj da logično, da so Finci svoj paviljon znotraj in deloma tudi zunaj obdali s tisočerimi lesenimi lamelami. Lesene klopce v notranjosti paviljona se vijajo skozi kot ena mnogih finskih rek in vabijo obiskovalce, da posedijo na nabrežju. Ustvarili pa so tudi nekakšno leseno votlino, kjer se po zaobljenih stenah pogled kvišku odpira na modro dubajsko nebo. Ugotovili smo, da v njej resnično diši po lesu. Švedi so glede vključitve lesa v svojo predstavitev dejansko izpadli pravi cari. Njihov paviljon je namreč poustvaril švedsko naravno okolje. V Dubaj so pripeljali 300 ton plodovine belega bora, ki je tam poleg norveške smreke prevladujoča drevesna vrsta. Pred zgradbo zgrajeno v cele te sistemu so s temi borovci poustvarili pravca švedski gost. Zanimivo je bilo slišati, da so bila vsa ta drevesa stara vsaj 40 let. Saj na švedskem zakonsko nedopustna sečnja mlajših dreves. Pa tudi to, da se njihova raba ne bo končala tukaj na Expo in da so z gradnjo svojega paviljona vezali 3500 ton ogljikovega dioksida. Švedi dejansko v veliki meri obvladujejo lesno sceno, tudi globalno. So tretji največji izvozniki žaganega lesa na svetu, gozdnato Švedske pa se še povečuje, tako da imajo tam okoli 70 tisoč dreves na kvadratni kilometer. Se vam zdi veliko? Naj povem, da je to za kakšno drevo manj, kot znaša poprečna gozdnatost v Sloveniji. Slovenski paviljon se nam je med vsemi, ne samo med lesenimi, zdel najlepši. Postavljen v celi te tehnologiji, med vsemi obiskanimi verjetno pušča pri obiskovalcih
velik vtis predvsem zaradi lesenega klobuka, nadstreška, ki je poleg vode in ozelenenih sten njegova največja posebnost. S tem, ko spominja na ribniško sito, ne simbolizira le našega odnosa do tradicije in zavedanja o pomembnosti tega materiala, ampak predstavlja tudi slovensko poslovno inovativnost. Prav leseni izdelki za vsakdanjo rabo so namreč pred 400 leti kot prvi slovenski proizvodi dobili dovoljenje za prodajo v tujino. No in tudi danes, daleč na tujih tleh, kjer se Slovenija postavlja z izhodiščem Green and Smart Experience, skozi slovenski les poudarjamo trajnostno, sodobno in ustvarjalno plat našega značaja.